do zdaj smo nekako obravnavali malo te začetke, pa nekaj malega o polimerih, o količini in tako naprej. V nadaljevanju bomo pa se dotaknili te sinteze polimerov, ne, se pravi, iz katerih materialov oziroma iz kakšnih monomerov lahko mi pripravimo polimere, kaj je v bistvu tista osnova za sintezo, ne. Kot zagotovo veste, polimeri nastanejo s polimerizacijo, ne, to je kemijska reakcija, pri kateri iz teh manjših molekul nastane makromolekula oziroma polimer in ta polimer ima lahko molekulsko maso tudi več tisoč gramov na mol, ne, kar je posledica ravno tega, da je zelo veliko teh majhnih molekul med sabo povezanih in tvori dolgo verigo. Glede na to, kakšne monomere mi tukajle uporabimo oziroma za kakšno reakcijo gre, lahko pač ločimo v osnovi adicijsko in kondenzacijsko polimerizacijo oziroma govorimo o adicijskih in kondenzacijskih polimerih. V terciarnem izobraževanju oziroma če boste potem se odločili v tej smeri nadaljevati študij, boste obravnavali seveda še drugačne načine polimerizacije in drugačne delitve. Pa si bomo za začetek pogledali, kaj so značilnosti adicijske polimerizacije, ne. Adicijska polimerizacija je značilna za nenasičene spojine ogljikovodikov, se pravi za alkene in alkine. Zraven dvojne in trojne vezi lahko imajo ti alkeni in alkini seveda še dodatne funkcionalne skupine. Ob uporabi ustreznega iniciatorja potem iniciator razpade na radikale, radikal reagira z dvojno vezjo in tale mesto radikala se prestavi na konec verige, ne. In na tak način se potem nadaljuje ta polimerna rast tega polimera, dokler ne dobimo tako teh dolgih verig. Iniciatorji pa razpadejo običajno ali pod vplivom UV svetlobe ali pa pod vplivom temperature. In z adicijsko polimerizacijo je sintetizirana večina te plastike, te visokotonažne plastike, se pravi od polietilena, polivinilklorida, polipropilena, polistirena. Tukaj med temi tipi plastike imate polietilen naveden dvakrat, enkrat HDPE, drugič LDPE, se pravi polietilen visoke in pa polietilen nizke gostote. Ponavljajoča enota, ne, to, kar imate spodaj navedeno, je v obeh primerih identična. Razlika med tema dvema polimeroma je v tem, da so pri polietilenu visoke gostote, ta polimer ni razvejan, in zaradi tega je lahko gostota tega materiala večja, medtem ko pa je polietilen nizke gostote, je pa bolj razvejan in seveda posledično je gostota nižja. Pri kondenzacijski polimerizaciji, tem drugem načinu polimerizacije, pa pride do odcepitve manjše molekule. Na tak način se recimo sintetizirajo poliestri, poliamidi. Med temi poliestri je seveda nekako, bom rekla, najbolj znan oziroma najbolj široko uporabljen polietilen terftalat. Sintezo tega poliestra, monomere, iz katerih dobimo ta polimer, imate tukaj prikazane, se pravi etilen glikol in pa teraftalna kislina, ne. In če pogledate ta polimer oziroma ponavljajočo enoto tega polimera, vidite, da je število atomov manjše, kot je število atomov v monomerih, seveda zaradi tega, ker nam pri tej polimerizaciji nastaja voda kot stranski produkt. Poliamidi, med njimi zagotovo poznate najlon, sintetizira se seveda recimo z reakcijo med kislino in aminom, dobimo tole značilno amidno vez, pri tej sami reakciji pa seveda nam ponovno nastaja voda kot stranski produkt. Eden izmed
se pravi kislina in pri reakciji med kislino in aminom lahko nastaja, ne. Drug primer sinteze je pa lahko tudi na primer pri reakciji med kislinskim kloridom in aminom, ne. Kislinski klorid je bolj reaktiven kot kislina, in zreagira dejansko takoj v trenutku, ko prideta ta dva monomera v stik. Zdaj, v nadaljevanju imam potem pripravljen še en videoposnetek sinteze takšnega najlona, ki se lahko naredi v laboratoriju. Ta sinteza je bila tudi posneta v laboratoriju, na Fakulteti za tehnologijo polimerov in si bomo pogledali samo tale del, sinteze polimera, tako da bom jaz tukajle malenkost prestavila naprej, drugače so pa vsi ti posnetki na voljo tudi na našem YouTube kanalu. Takole. Za izvedbo samega eksperimenta ne potrebujemo specifične steklovine, ampak zgolj standardno, ki jo domala premore vsak osnovnošolski ali pa srednješolski laboratorij. Uporabili bomo sebacil klorid in pa 1,6-diaminoheksan kot tista dve glavna monomera, ki bosta potem polimerizirala in tvorila polimer. Kot topili bomo uporabili heksan in vodo, natrijev hidroksid in fenolftalin, zgolj zato, da se nam bosta fazi ločili po barvah, in pa etanol na koncu za spiranje nastalega polimera. Preden pričnemo z eksperimentalnim delom, moramo poiskati vse varnostne liste, se pravi vse varnostne liste za vse kemikalije, ki bomo uporabili, in natančno pregledati, kako rokujemo s posamezno kemikalijo in kako ukrepamo v primeru nesreče. Za sintezo najlona 610 si moramo pripraviti dve ločeni raztopini, in sicer raztopino heksana s sebacil kloridom in pa raztopino 1,6-diaminoheksana v vodi. Najprej torej zatehtamo 1 gram sebacil klorida in ta gram sebacil klorida bomo raztopili v 25 mililitrih heksana. Druga raztopina, ki si jo bomo pripravili, bo vodna raztopina 1,6-diaminoheksana. Ponovno zatehtamo 1 gram 1,6-diaminoheksana. Dodamo 25 mililitrov vode. In pa, kot sem vam že prej omenila, dodali bomo še natrijev hidroksid, da raztopina postane bazična, in pa nekaj kapljic fenolftalina, saj se bazična raztopina v prisotnosti fenolftalina obarza roza. In če raztopino heksana previdno zlijemo na vodno raztopino, se nam ti dve raztopini ne bosta premešali. Raztopina heksana ima nižjo gostoto, seveda, in ostane zgoraj, vodna raztopina ima višjo gostoto in je spodaj, in lepo sta vidni obe ločeni fazi. Reagenti prihajajo v stik samo na tej medfazni površini, in ker je njuna reaktivnost dokaj visoka, zreagirata praktično takoj, ko prideta v stik. Membrana, ki se tvori na tej medfazni površini, jo lahko odstranimo, navijemo na palčko in na tak način odstranimo pravzaprav tale film, ki se nam je tvoril na tej medfazni površini. Film se preneha tvoriti, ko nam zmanjka monomerov. Polimer, ki smo ga dobili, nato še očistimo v etanolu in vodi in kot produkt
dobimo najlon bele barve. To je bila sinteza polimera, najlona 60, ki se v bistvu lahko izvede kar v laboratoriju, ne, ni potrebne neke dodatne posebnih aparatur ali česarkoli. Že danes tekom predavanja sem omenjala različne pojme, od plastike, polimerov, polimerni material, monomer, ponavljajoča enota. Da ne bo prevelike zmede glede teh različnih pojmov, potem bomo v nadaljevanju dodali še pojem biopolimer, ne. Mogoče najprej oziroma v nadaljevanju zdaj, da si razjasnimo te pojme. Monomer, se pravi, je tista majhna molekula, iz katere sintetiziramo polimere, ne. Ampak ne smemo pa zamenjati monomera s ponavljajočo enoto. Ponavljajoča enota je tisti del polimerne verige, ki se v polimerni verigi ponavlja. Ta ponavljajoča enota, ne, se pravi, je tisti del, ki se ponavlja, ne. In pri verižnih polimerizacijah je ta ponavljajoča enota identična, kot je sam monomer, ne, oziroma če gledamo atome, samo atome, ne, se pravi, pri adicijski polimerizaciji, kjer se nam pri sami polimerizaciji ne odstrani oziroma ne izloča nobena spojina, ne, je ponavljajoča enota identična samemu monomeru, seveda, ker se tiče števila atomov, medtem ko pa pri kondenzacijski polimerizaciji pa je ta zgodba nekoliko drugačna, ne. Tukajle pa je ta ponavljajoča enota seveda zmanjšana za tiste atome, ki so se pri sami polimerizaciji odstranili. Omenjala sem že to ponavljajočo enoto, koliko pa dejansko mora biti teh ponavljajočih enot. Tukaj neke definicije ni, koliko mora biti, oziroma nekega pravila, koliko mora biti teh ponavljajočih enot, oziroma kakšna mora biti ta številka N. Mora pa biti dovolj visoka, da se ob dodatnih enotah, ki bi se vezale v ta polimer, lastnosti samega polimera ne spreminjajo več, ne. V primeru, da imamo tam nekje do 10 monomernih enot vezanih skupaj, pa govorimo ne o polimerih, ampak o oligomerih, ne. Kar se tiče same besede polimer, že sama beseda je dejansko sestavljena iz teh dveh delov, se pravi polus, kar pomeni veliko oziroma mnogo, in pa meros, ki pomeni del, se pravi veliko delov, ne. Tako da dejansko že samo ime nam pove, da je polimer velika molekula, ki je sestavljena iz velikega števila teh ponavljajočih enot, ki so vezane med seboj. Pogosto pa imamo opravka z pojmom plastika oziroma polimerni material. Ti polimeri, ki jih sintetiziramo v laboratoriju, ne vem, najlon 60, najlon 6 ali katerikoli drugega, kot taki pogosto nimajo še ustreznih lastnosti za določene aplikacije, ne, in zaradi tega jim moramo dodati določene aditive, polnila, dodatke, da pridobimo tiste lastnosti, ki so ustrezne za določeno aplikacijo, ne. In kakor hitro pa damo tem polimerom določene dodatke, govorimo o plastiki oziroma o polimernih materialih. In teh dodatkov je lahko v samih polimerih tudi zelo veliko. Nekateri so tudi bili seveda v preteklosti upravičeno problematizirani, zaradi tega, ker se seveda lahko po določenem času sproščajo iz samega polimera in pridejo tudi v človeško telo, ne, in v primeru, da niso ravno inertni in da so slučajno še kakorkoli drugače škodljivi telesu, je to potem seveda lahko predstavlja velik problem. Sicer se pa ti dodatki ne dodajajo zmeraj samo zaradi določenih funkcionalnosti, ampak tudi recimo za znižanje stroškov oziroma cene samega materiala.